Točno to, da po poziciji ne gre ta dva najboljša, ampak gre prvi pa tretji. A ne? Zakaj? Čisto enostavno, zato ker drugi na tej poziciji vedno misli, da je boljši od prvega. Tretji pa se zaveda, da mogoče bi pa tu še lahko bil nekdo, ki je boljši od mene in se zadovolji s pozicijo backupa, tako imenovanega. Tudi mi funkcioniramo po takem ključu, zato ker ja, pet egomanijakov, ko mislijo, da so najboljši na svetu, ali pa pet Ronaldotov, pet Mbappejev, pa tako dalje, nikoli ne prenese željenega rezultata. A ne? In to je zdaj tisto, ko delamo analizo, predvsem delamo analizo karakterno. Ok, a se lahko podredi nekome, a bo sprejel vlogo, če bo Filip, ne vem, vrgo 30 žog na tekmo, a bo Sani to pogotno dol, pa rekel ja, ker je to dobro za ekipo, ali bo na prvo se zapodil v njega, ali pa v trenerja, ali pa v nekoga, pa rekel, glej, ne, jaz sem 100-krat boljši, ne.